Zdravo, danes bom govoril o kardio za lenuhe. O kardio za lenuhe, ki se želijo znebiti maščobe, ampak želijo hkrati tudi poskrbeti za svoje srce. Ta trening sem jaz danes naredil, in najprej pa naj te lepo pozdravim v pavzi za najem. Cilj pavze za najem je dati ti realne, praktične, poštene in uporabne informacije o tem, o vsem za oblikovanje postave, za boljše počutje. In današnja tema je kardio trening, predvsem kardio trening za lenuhe. Kaj narediti? Se pravi, aktiven oziroma aktivna moraš biti približno 30 minut. Najboljše je, če imaš pulzmeter na uri, oziroma še boljše je, če imaš pulzmeter tukaj, zaradi tega, da se ne boš po nepotrebnem preveč mučil. Cilj je, na primer jaz sem držal pulz med 125 in 150 na kardio napravi, lahko bi pa šel ven na lahkotni tek, na nekateri lahko grejo na hitro hojo. Zdaj pa se pravi, smo pri vas. Oziroma pri tebi, kako lahko ti ugotoviš, kako naj bo pulz za to, da boš poravnal maščobe, za to, da bo srce delalo, da se boš boljše počutil. In zdaj se pravi, ena taka splošna, najenostavnejša formula je naslednja. Najprej, prvo, kar moraš izračunati, je tvoj maksimalen pulz, okej? Se pravi, tvoj maksimalen pulz, to ni zelo natančno in to te moram že pred tem opozoriti, je 220 minus leta, približno. Okej, se pravi, če gledam za sebe, se pravi, 220 minus moja leta je približno 190. In potem, se pravi, od tega moramo narediti kaj? Moramo najti med 85 in 60% pulza moramo biti aktivni. Se pravi, 190 krat 0,85 in 190 krat 0,65. Se pravi, 0,80. Se pravi, to bo mi prineslo rezultat, v kakem pulzu moram biti tistih 30 minut in bom porabljal maščobe in bom poskrbel za delovanje srca in ne bom se fejst mučil. Upam, da ti je ta video koristil, da si ga boš pogledal, da si boš izračunal, kako in kaj. Če si ne znaš izračunati, mi napiši v komentar, v vsakem primeru pa mi komentiraj, če tudi ti razmišljaš o tem, da je treba nekaj narediti za poletje, čeprav vsi vemo, da bi bilo treba poskrbeti za svoje zdravje že v osnovi, pa za trening, pa bla, bla, bla. Ampak kar dosti nas je takih, ko pač pred poletjem še za to malo bolj poskrbimo, ampak v resnici pa vemo, da to prinese, hvala Bogu, tudi dosti drugih pozitivnih stvari, tako da je hkrati tudi dobro za zdravje, za počutje tega. Upam, da ti je video koristil. Lep dan še naprej, hvala ti, ker si spremljal to pavzo za ne. In se vidimo spet kmalu. Čau!